367 milijonov v Novo Ljubljansko banko, 400 milijonov v Novo KBM. Takšni so prospekti poletnih skupščin delničarjev v dveh največjih slovenskih bankah. Kako jih bomo torej reševali, kako implementirali slabo banko, katerega zakon je implementirala že prejšnja Janševa vlada, ter kako reševali podjetja v težavah tudi preko prestrukturiranja. V drugem delu pogovora z magistrom Andrejem Vizjakom, poslancem SDS. 367 milijonov evrov potrebuje dokapitalizacije Nova Ljubljanska banka. Lani jih je dobila 400 milijonov, v dveh letih 767 milijonov. Pa ne govoriva o koliko obveznicah pa o konverzijah. Ne. To je velik denar in še bodo potrebe po kapitalu. Kako komentirate? To je ogromen denar in nakazuje na pravzaprav napačno pot, ki smo jo delali doslej. Ne, mislim, naštel sem dve leti, pa 700 in še več milijonov. Če bi prišteli še leta pred tem, bi prišli na nekaj milijard evrov. In če bi temu prišteli še sanacijo bank, ki se je začela takoj po osamosvojitvi, bi dobili že kar kakšno desetino milijarde, če bi govorili o vseh bankah. To se pravi, lejte, ena zgolj dokapitalizacija ne vodijo nikamer. Kaj ti metati denar v žakelj brez dna, potem je ta žakelj vedno prazen in iz leta v leto nove zahteve po dokapitalizacijah in da je problem še večji, te zahteve niso samo strani bank, temveč so tudi strani centralne banke, regulatorja, ki gleda kapitalsko ustreznost banke, ugotovi, da je ni, da ne izpolnjuje nekih mednarodnih norm in potem tudi regulator zahteva dokapitalizacijo od lastnikov. In zdaj, če imamo državne banke, imamo težavo, ker mora država dokapitalizirati. Zato smo se mi odločili napraviti slabo banko, to se pravi, ta žakelj brez dna, narediti žakelj z dnom, ne, tako da se ve, skratka, pobrati iz bank vse te slabe terjatve, ki jih imajo banke do gospodarstva, to se pravi, in jih dati na slabo banko, zato v zameno izdati obveznice, kar pomeni, da bi bila aktiva bank nekoliko, oziroma ustreznejša, čista. Se pravi, da bi to, kar so banke posodile, da bi banke tudi dobile vračilo za to. To je tisto osnovno poslanstvo. Ne? Če imate vi v tej strukturi podjetja ali pa kreditojemalce, ki to ne vračajo, vam te slabijo vašo kreditno sposobnost, kajti ta denar stoji, ga ne vračajo in vi ga ne morete nazaj dati drugemu. Ne? Zato se mi zdi, da je ključna prva faza, prva točka, da se bilance bank očistijo teh slabih naložb. Spravo, te, ki ne vračajo kredite, ne grejo tam. In da se potem banke dokapitalizirajo, to se pravi očiščene banke, da dobijo svež denar za to, da dejansko kreditirajo podjetje. To bo pomenilo zagon gospodarstva. Ne? In zato se jaz strinjam z vsemi, ki pravijo, da je to najpomembnejši ukrep za oživitev gospodarstva in najpomembnejši ukrep, ki ga Slovenija ta trenutek rabi. Ampak se pravi, tako dolgo smo to počeli s Pahorjeve vlade, ja, preko Janševe, do zdaj 4-5 let govorimo o tem bančnem krču že v času Križaniča. Ja, in šele junija leta 2013 bodo prvi prenosi. No, glejte, zakon je bil pripravljen pred enim letom. Kritika leti na vse vlade. Vlada, druga Janševa vlada, ki je nastopila februarja lani mandat, je spoznala, da to ne gre in ni hotela več dokapitalizirati banki in je takoj pristopila zakonu o slabi banki. Mi smo to imeli v vseh programskih dokumentih. Zakon je bil že narejen maja, junija, lani. Vendar, spomnite se, kaj je takratna opozicija, sedanja vlada počela, kako je nasprotovala temu. Z njimi smo se usklajevali pred lanskimi počitnicami, čez lanske počitnice in še po počitnicah v jeseni so bili proti. Na koncu smo zakon kljub temu sprejeli. In še smo fasali referendum potem proti koncu leta in hvala Bogu je Ustavno sodišče potem na začetku letošnjega leta ta referendum prepovedalo. Kaj vam želim povedati? Ta ukrep je bil pred enim letom že narejen in bi danes lahko že uživali sadove, če ne bi bilo političnih blokad sedanje vlade, sedanje vladajoče garniture temu istemu projektu. In seveda tu so bili instrumentalizirani, po moji oceni, tudi sindikati, ki so seveda bili kolovodje pri teh referendumskih blokadah. Ne. Tu se vidi, kdo je po moji oceni največ škode počel temu izjemno pomembnemu projektu. Pa to, da je ta projekt pomemben, ne ocenjujem samo jaz ali pa SDS. To ocenjuje Urad za makroekonomske analize, objavljena je njihova
pravzaprav ocena z teh ukrepov in slaba banka je ključni ukrep, ki mora zaživeti čim prej, enako trdijo vsi, ki nam denar posojajo in mednarodne inštitucije, ko je Mednarodni denarni sklad, Evropska centralna banka in tudi Evropska komisija. Želim povedati to, da je res od dnevov implementacije tega zakona odvisno, kdaj bomo presegli kreditni krč in kdaj bomo omogočili gospodarstvo, da ponovno dobi denar in da zaposluje, ustvarja. In še enkrat, krizo bomo presegli takrat, ko bomo to uspeli narediti. Ko bomo uspeli gospodarstvo spraviti na neke stare tirnice, spraviti nekega ustvarjanja in ko bo gospodarstvo začelo generirati tudi nova delovna mesta. Glejte, 2,4 milijarde depozitov je države v bankah, ne? Zdaj, ideja ministra Čuferja je, da bi torej te depozite konvertirali v kapital banke, se pravi, denar dava iz levega v desni žep. Ali kako je to? Glede, no, povejte mi. To je čisto računovodska zadeva. Na tak način ne bomo nič svežega kapitala prepeljali v banke. Banke potrebujejo svež kapital. Ta kapital je že notri. Tega že imajo, tega ni notri. Ta je že šel. In zdaj mislite, da je notri, če ga ni notri, je brez veze. Ne? Banke potrebujejo očiščenje in svež kapital. Jaz sem še veliko bolj za to, da jih po očiščenju tudi probamo prodati, ne? Kajti očiščenje moramo prodati, sedaj banko ne moramo prodati. Ne? Vse ste videli, koliko je približno ena delnica Nove Ljubljanske banke bila vredna za KBC, ko se je umikal iz lastništva konec lanskega leta. Ne? 1 evro za delnico. Bila je na sivem trgu, kajte ona ne kotira 100 in več, 110 evrov. Ne? Zdaj je bilo 1 evro so pripravljeni biti prodati svoj delež in so ga tudi prodali za ta delež. Skratka, za ta denar. Skratka, očiščene banke, zvera za očiščene banke je poiskati druge lastnike. Zdaj, če je drugih lastnikov v nekem doglednem času ne bo, pač bo mogla država narediti dokapitalizacijo. Ja, mi imamo to neverjetno smolo, ne? Da na plečih davkoplačevalcev vedno in znova rešujemo finančni sistem, vendar če ga ne bomo rešili, ne bomo naredili nič, kajti od tega finančnega sistema, to so pljuča v bistvu gospodarstva in brez tega pač enostavno ni gospodarske aktivnosti. Alenka Bratušek je dejala, da je njena osebna želja prodaja NKBM, zdaj po osebnih željah ravno ne moremo z državnim premoženjem upravljati, to se verjetno tudi gospa Bratušek strinja. Ne? Ampak vendar le ta banka načrtuje, zdaj v petek je bila objavila besedilo za skupščino delničarjev, ki bo mislim da 10. junija ali 11. tu nekje se ni tako pomembno, 400 milijonov kapitala se predvedeva v bistvu, da torej skupščina po oblasti, da se lahko uprava v naslednjih petih letih osnovni kapital banke poveča za do 400 milijonov evrov. Pričakujete, da bi se lahko že na tej junijski skupščini pojavil Kakruz, govori se o Gazprom bank in v bistvu prevzel ta državni delež. Spet pa bodo na slabem, ne, v tem primeru mali delničari, ki so tako s to nesrečno prvo javno ponudbo delnic. Tudi jaz sem mali delničar Nove kreditne banke Maribor. Tudi jaz sem takrat v prvi javni prodaji kupil tistele delnice Nove kreditne banke Maribor, zato ker verjamem, da je no, možnost... Ste verjetno dal za en osebni avtomobil, takšen narabljen, vem pa boste za kolo dobili ali kako? Ok, pa, no, nisem mogel veliko dati, ker je bilo limitirano, ne vem, mislim, da sem notri dal 1000 evrov ali nekaj takšnega, no, zdaj, verjetno je to kak res malo starejši rabljen avto, ali pa zelo star rabljen avto, no. Tako da danes, ne vem, nimam nič tega, ampak glede, to ni bistveno. Ne? Bistveno je to, kako to stanje popraviti. Ne? Če ne gre za vezano trgovino, da ne bo, recimo, da prije nekdo in to vzame zraven, ker že mu še nekaj drugega dajo, ne bo tega nihče kupil. A bi vi kupil novo kreditno banko Maribor, kjer vam hkrati govorijo, da rabijo še 400 milijonov evrov. Mislim. Ja, ampak zdaj bom pa na nekaj pozoril, ker ste sami dajali, ne? Ja. Gospod Hauc, predsednik uprave NKBM, pravi, banka je varna, likvidna in solventna. Zdaj pa oba viva, kaj pomeni solventnost. Zdaj, če trdiš, da si solventen v isti sapi, pa poveš, da potrebuješ 400 milijonov, je malo tako, ne? Poglejte, jaz sem prepričan, da mora Nova kreditna banka Maribor doživeti enako usodo kot Nova Ljubljanska banka, to se pravi, najprej izčiščenje bilanc, slabe terjatve ven. Jaz celo razumem, zakaj se sedanja vlada relativno boji tega dela. Ne? Kaj ti takrat priplavajo na dan tudi vsi te, bi rekel, razni lobistični
razna omrežja, razni krogi navezav, politično-gospodarskih navezav in verjetno marsikomu, ki sedaj sedi v vladi, to ne paše. Jaz mislim, da je to nujno. Nujno je prvič vse slabe terjatve prenesti, s tem bojo evidentne, katere to so in kdo stoji za temi kreditnimi pogodbami. Kdo s priimkovim imenom je podpisal eno in drugo stran take kreditne pogodbe in seveda zahtevati odgovornost. In imamo ustanovljeno, v tem mandatu smo ustanovili, ker čutimo, da tukaj nekaj smrdi, da ni te volje. Smo ustanovili tudi preiskovalno komisijo, katere cilj je ugotoviti vpetost funkcionarjev politike v dodeljevanje teh kreditov. In lejte, če se ne bomo tega zrcala enkrat nastavili v tej državi, potem je vsaka dokapitalizacija, metanje denarja v brezno. In to je nujno potrebno skratka napraviti in šele po tem očiščenju poiskati bodi si strateškega vlagatelja, če ga pa ni, seveda pa dokapitalizirati, da zadeva sploh servisira gospodarstvo. Mhm. No, pa se že danes lahko greva v Novo Ljubljansko banko, seveda, če imava ustrezna pooblastila. Pogledava, kdo je podpisal kreditno pogodbo. Se pa zato ne rabimo. Pooblastil nimamo. Ja, ne. Ampak država se vedno te objektivne odgovornosti, vedno. Pa ne govoriva o Janši, pa ne govoriva samo o Pahorju in tako naprej. Ampak vsaka vlada se venomer izgovarja, ja, praksa korporativnega upravljanja, skupščina, nadzorni svet, uprava. Mi nimamo s tem nič. Ja, pa je to res. Mislim, tudi če se zoprno slišu, pa v to ne verjamete, to tako je. Gospodarska družba je. Gospodarska družba posluje po zakonu o gospodarskih družbah, ve se, kaj je pristojnost uprave, ve se, kaj je pristojnost nadzornega sveta in kaj je pristojnost skupščine. To se točno ve. In gledajte, mimo tega država ne more gledati nobenemu čez ramo in ugotavljati, kar se pač želi ugotavljati. Povejte, kateri bančnik pa že bil kazensko preganjan? Veliko premalo jih je bilo. Je bilo pa več teh nagrajenih. Ne bi spomnil na milijonsko nagrado ni gospoda potrebno. Kramerja, ki jo je dobil takoj leta 2009, takoj, ko je Bajukova, oziroma ko je ne Bajukova, ko je minister je bil takrat finančni Bajuk, takrat, ko je bila Janševa vlada se stopla, ja. Je dobil lepo pod novo pa je kriv vlado. Kramer ali tisti, ki mu je podpisal, da dobi milijon nagrade? Kriv je tisti, ki mu je podpisal in tisti, ki mu je splačal. Podpisal mu je pa nadzornik v prejšnji vladi, ne kdo je vodil pred nami takrat, Anton Rop se mi zdi, ja, tako. Ja, ja. Je bil en gospod, ki je bil na finančnem ministrstvu v službi, je bil tudi prvi nadzornik nove Ljubljanske banke, je podpisal z gospodom Kramerjem pač v pogodbi, v zaposlitvi, te individualni pogodbi, takšno klauzulo, iz katere se je dala izračuna ta nagrada in seveda se je vedno Kramer na to skliceval, že v času naše vlade in ni dobil teh izplačil. Medtem, ko mu je potem Pahorjeva vlada, ki je prišla to z veseljem, izplačila. Nekaj bom še opozoril. Ne? Matjaža Kovačiča, bivšega predsednika NKBM, sem ob njegovem sporazumnem odhodu z NKBM kot novinar vprašal, kako komentira dejstvo, da banko pušča v slabi kondiciji pod sumi kaznivih dejanj uprave in da bo vzel odpravnino. In njegov odgovor je bil, da po slovenski delovni pravni zakonodaji sliherni delavec spreme odpravnino in ne ve, zakaj bi bil on izjema. Ja, seveda sleherni delavec prejme odpravnino, ampak kakšno. Yeah. Ne? Zdaj verjetno v primerjavi za to odpravnino bistveno mizernejšo. Ne? Gospod Vizek, kdo ščiti Matjaža Kovačiča? Jaz gotovo ne in jaz mislim, da je žalostno. Ker bile so kriminalistične preiskave, zgodilo se ni nekaj bistvenega do danes. Ne? Gledajte, pa ne pritiskamo na organe pregona. Jaz upam, da organi pregona delajo strokovno, gotovo pa tako po učinku, ko daleč tole gledam, ko vidim, da se za zapahi znajdejo bistveno prej kuri tatovi oziroma takšni, ki naredijo nekšne manjše prestopke, da se jih potem dejansko pribija na pranger teh ta pravih kriminalcev, ki so nam ukradli to državo, ki so nam pravzaprav zavozili Slovenijo kot tako, pa je zelo, zelo malo za zapahi. Okay. Vi bi fiskalno pravilo že leta 2015 dogovora še ni. 2015 bi ga. Tako je. To pomeni, da bo vlada takrat absolutno toliko ne bo mogoče porezati, strukturnega primankljaja zmanjša. To pomeni, da bo kršila ustavo. Vse ni res. Ne, zakaj ne? Zato je preprosto, ker se je potrebno ta člen ustave prebrati. Pa je vsakmo jasno, zakaj to ni res. Kaj ti piše?
ta člen ustave, da morajo biti javne finance uravnotežene do leta 2015, razen v primeru izjemnih okoliščin. Ne, in gotovo si je izjemna okoliščina nekaj ali pa pet in več letna zaporedna recesija v državi oziroma nizka gospodarska rast. V takih razmerah nihče ne more uravnotežiti javnih financ. In zaprav zaradi tega je ta določba, da se z posebnim izvedbenim zakonom, kjer se določijo kriteriji, kaj so te izjemne okoliščine, ki se tudi mimo grede sprejema ta zakon z dvotretinsko večino, se določijo torej pogoji tega cikla. In v tem primeru pa pravi ustava, da morajo biti srednjeročno javne finance uravnotežene. Ne? In mi, lejte, zakaj smo zapisali relativno zgodno letnico? Zaradi tega, da je takojšnji pritisk, da se začne resno delati na tem. Kajti, če bomo mi noter napisali letnico 2020, potem bo, sej pa to še je nekaj časa, pa pustimo, pa bomo, če bomo, ko bomo, vlade se menjujejo, letnica 2020 bo tu, naš dolg bo pa narastu na, ne vem, 100 ali čez, kar se tiče bruto domačega proizvoda. Zato je nek takojšnji pritisk na odločevalce v tej državi, še posebej pa na vlado, potreben, kar se tiče uravnoteženja javnih financ. In leta 2015 bo po moji oceni ob teh napovedih, ki so danes znane in še so bile bistveno bolj optimistične leto dni nazaj, so bile, recimo, pred enim letom so bile relativno optimistične napovedi za leto 2013, pa tudi 2014. Danes vemo, da tudi leto 2014 bo še oziroma bo še gospodarski padec. In letos 2,5 pravi EBRD v zadnji oceni, prihodnje leto pa ni celih 9%. Tako, je popravo na minus. To so gotovo izjemne okoliščine, ki kažejo na uporabo tega posebnega pravila, da je potrebno potem uporabiti ta srednjeročni cikl. Ker mi smo najslabša država med srednjeevropskimi in baltskimi državami v območju evra, ne? Ja. Po tem kriteriju. Ja, zakaj? Zaradi tega, ker nismo začeli pravočasno ukrepati. Poglejte, jaz se obračujem, ta oddaja bo verjetno kasneje v etru, kot danes jaz tu sedim. Ja. Namreč jaz sem dobil na pogled program stabilnosti, ki govori zelo zanimivo. Ko govorimo o odhodkovni strani proračuna, je tam noter, da se bojo letos povečali odhodki za 11,1%, pri čemer so to upoštevana dokapitalizacije bank, kar so pač enkratni dohodki, to lahko odmislimo. Če to odmislimo, je kljub temu 3,5% dvig odhodkovne ravni. Jaz sem se, ko sem to številko videl, sem se takoj spomnil na leto 2009, na Pahorjevo vlado, ko smo zabredli v recesijo. Ko nam je šla gospodarska aktivnost za minus 9%, smo mi povečevali odhodke državnega proračuna. Lejte, mislim, to je nekaj, kar jaz, to je glih tako kot družina, kjer sta dva zaposlena, pa eden zgubi službo, kar pomeni, da se prepolovijo ali pa bi rekel, bistveno zmanjšajo družinski proračuni in bi ta družina še več začela trošiti. To je samo morilsko. Dobro, zdaj je malce, morate priznati tudi politične dialektike, v tem mendar lepa ne morava gospodinstva premenjati makroekonomijo. Ne? Lahko, ker velja zdrava kmečka pamet. Tako kot v najni denarnici, lahko pa gre samo noter pa ven, ne? Tako tudi velja v državnem proračunu. Ja, ampak vendar le, tukaj morava Pahorjeva vlada vzeti v bran neke ukrepe, je sprejela, ki so ohranjali vsaj nekaj delovnih mest. Spoštovani gospod novinar, mi smo zgubili 100,000 delovnih mest od leta 2009 do v 4 letih. 100,000. 100,000 delovnih mest. Vam seštejem. Koliko pa je bila brezposelnost, ko ste vi? Približno 60,000 je bilo brezposelnost. Danes je 120,000 brezposelnih. Pozabljate pa, da je imelo v tej državi mislim, da je 40,000. Tako, je imelo čez 40,000 oziroma 50,000 tujcev še več kot danes. Tudi te ne pozabiti. To so delovna mesta, ki jih niso zasedli slovenski, te pač državljani, ki so na zavodu, temveč so te, ki so šli zdaj v Nemčijo, ste videli, kakve vrste so bile pred ambasadami in verjetno se je marsikjer tudi vrnilo nazaj domov. Tudi to je zelo pomembno. Ne? In teh delovnih mest ni. In ne meni govoriti zdaj, da so bili, da je bil ta denar dobro naložen. Jaz sem dejstva kažejo, da ni bil. Dobro, pa bom zdaj spomnil, da morava biti korektna, ne smeva samo v tej političnih vodah, ne, v tem smislu. Ne dovolite, tudi mi, povede. Tudi naša vlada je delala napake. No. Tudi mi smo delali napake. Lejte,
ena naših napak. Ne moreva biti tako krivična, da rečeva 2008, tako takrat so bili drugi časi kot leta 2009. Tudi če bi Janša vodil vlado, bi BDP padel. To je jasno kot beli dan. Gledajte, seveda bi, ampak gledajte, mi smo takrat tudi predlagali določene ukrepe že v novi vladi, ki je prišla, pa jih ni upoštevala. Ampak ne, gledajte, vsaka vlada, vsak, kjer dela napake. In recimo mi, jaz sem bil gospodarski minister v mandatu 2004-2008, mi smo podcenjevali tudi mi določene strukturne probleme konkurenčnosti našega gospodarstva. Smo jih podcenjevali. In vprašanje, kaj bi lahko naredili, ne? Ampak smo jih podcenjevali takrat. Ne? In danes, ko je pač ta šok te krize, se kažejo v izjemno ostrimi zobmi. Ne? Jaz vam želim samo dopovedati, da smo zdaj tu, kjer smo, po krivdi teh, ki bi lahko pravočasno zaznali problem in ga začeli reševati, ne pa odlašati. In veste, kaj je bila recimo napaka ene Pahorjeve vlade, pa smo mi zelo upozarjali na to. Leta 2009 je vsakdo mislil, še marsikdo, mogoče med ekonomisti in strokovnjaki, da bo to kriza, ki bo trajala leto dve, pol, pa vse spet tako, kot je bilo. In zato so bili sprejeti ukrepi začasni, spomnite se. Veliko denarja je bilo porabljenega za subvencioniranje čakanja na delo. Ali pa subvencioniranje krajšega delovnega časa. Ja. Lejte, se veste, da to ni trajen ukrep. Ampak spomnite se pa, da je nekdo dejal leta 2008, da bo Slovenijo kriza zgolj oplazila. Ne? To pa se spomnite te izjave. Govorimo o finančni, mi smo takrat govorili o finančni krizi. Slovenske banke so takrat še funkcionirale kakor toliko. Ker mi smo to primerjali. Ker so se krediti vračali, ja, bil pa je njihov porast. Ja. Sej, ne. Mi smo recimo vizavi tega, zakaj je bil ta stavek takrat rečen? Zato ja, ker slovenske banke niso bile izpostavljene do tujine. Tako kot so bile recimo v Islandiji, tam ko je bil oziroma na Irskem, pardon, ne, ko je bil to krah, ne, ker so bili pač vse posod drugot in tam, kjer je pač na njihovem trgu nastala kriza, so dejansko to preselili k sebi doma. Mi tega primera nismo imeli, kajti naše banke so totalno, ali pa zelo neaktivne, no, ko govorimo o Evropi, no, nekoliko več so prisotne, vendar v ne toliko izpostavljenem deležu na Balkanu. Daj vas sem to še povedati, koliko je zdaj, ko gledava mi dva strukturo neto dolga državnega proračuna, mi bomo zdaj leto zagotovo prebili 50% bruto družbenega proizvoda. Prihodnje leto, januarja, gremo bojda spet na trg. Ne? To pomeni približno 60%, kar je že preko maastrichtskega kriterija. Ne? Zdaj bom spomnil, na vaši spletni strani je bil objavljen komentar Stanislava Kovača. Vi primerjate tam porast, pribitek na desetletno obveznico in če bi se zadolžili prej prihranek pri obrestih 50 milijonov evrov, ga Kovač ocenjuje. Ne? Zdaj pa, kje je bil ta ključna napaka v tem pretiranem pojasnjevanju? Ne potrebujemo pomoči, ne potrebujemo pomoči strani Alenke Bratušek, strani ministra, da je nam obrestna mera tako narasla. Pa kaj sem hotel vprašati, torej struktura, ne? Dolga 10% v ameriških dolarjih, 90% v evrih. Ne? Zdaj mi prevzemamo tudi določena tveganja. Zdaj so na naši strani upoštevaje valuta evra. Lahko pa se spremeni, ne? Lahko. Poglejte, mi smo imeli pribitke na desetletne obveznice relativno nizke januarja, dokler se ni zgodila politična zaustritev z poročilom. Virantovanje, pravi Janša. Ja, tako, z virantovanjem, z pač objavo tega poročila KPK. To je bil prelomni dogodek. Ne? In takrat, seveda, je začela mednarodna javnost, oziroma te, ki nam denar posojajo, seveda gledati, kaj se bo v Sloveniji zgodilo. In potem so seveda strel za strelom, ne, in ta vlada je padla, ampak ko so gledali alternativo, ko je začela alternativa govoriti, kaj za ene krivice bo vse popravila, ki smo jih mi naredili, in pravzaprav ni bilo dobenega jasnega ekonomskega programa. To je bil razlog, zakaj so šle obveznice v nebo, oziroma pribitki v nebo, ker ni bilo prepričljivih pojasnil, ukrepov in programov, kako Slovenijo potegniti iz krize. Naj spomnim januarja smo imeli sprejeta dva proračuna za prihodnji dve leti, imeli smo razbremenjeno slabo banko in slovenski državni holding referenduma, imeli smo pod streho pokojninsko reformo in pred pragom je bila reforma trga dela. Skratka, država je v enem letu naredila pet izjemno pomembnih korakov.
In potem se vam to čez noč, skratka, in to je mednarodna javnost ocenjevala kot neko kredibilno vlado, ki lahko reformno seveda pelje. 4 minute še mava. Dajte mi povedati, zakaj se Šuštaršič ni lani junija zadolžil za več, ko je bila obrestna mera ugodna, zdaj pa se je moral čufer za 3,5 milijarde ameriških dolarjev. Ne bi bilo treba, če bi naša vlada ustala, se to ne bi zgodilo. Te pribitki se ne bi zgodili. Te pribitki se niso zgodili zaradi tega, ker smo mi menjali, ali pa ker pribitki so se zgodili, ker je prišla na oblast vlada, ki nima ekonomskega programa. Poglejte, ko smo sedaj imeli ta program stabilnosti in reformni program, vse so ga menjali iz dneva v dan. Se sploh nismo vedeli na koncu, kaj za eni ukrepi bodo notri. Lejte, iz dneva v dan, oni nimajo programa. In to je problem. Ja, veste, te, ko nam, vse je normalno, ko če vi nekomu denar posodite, vas prvo zanima, ali ga bo vrnil. In ga pogledate, kako se obnaša. Če mu vi date denar, on pa troši ta denar. A boste mu vi še posodil, pri čemer ga pa ne zasluži sam. Mislim, kako mu boste posodil, ne? In tako nas gledajo poslodajalci, če vidijo, da imamo mi nek verodostojni ekonomski program, potem nam bodo denar dal, če pa tega programa ni, bo pa denar drag in to se je zgodilo. In spet smo pri zdravi kmečki pameti, ne? Točno. Zdrava kmečka pamet se je upoštevala tudi pri reformi trga dela. Zdaj pa me zanima, ne? Kdaj bomo imeli prve učinke? Jaz vem, da so makroekonomske okoliščine takšne, da zdaj se ne morejo ustvarjati nova delovna mesta. Zdaj, če so točni podatki Zavoda za zaposlovanje, ker zdaj samo podjetja vezana na javni sektor in kjer ima država, državni delež so dolžni objavljati na spletnih straneh Zavoda za zaposlovanje, torej prosta delovna mesta. Aprila jih je bilo 12 tisoč, brezposelnost je bila za 1,1% manjša kot mesec prej, 12% pa više kot v predhodnem lanskem obdobju. Ne? Kdaj bi lahko mi vsaj toliko delovnih mest, kot jih izgubimo, ustvarili po vaše? Ampak, glede, napačna predpostavka je, če kdo misli, da je nov zakon o delovnih razmerjih in zakon o urejanju trga dela kreira nova delovna mesta. Ne, kreira je gospodarstvo, tako gospod je. Minister, ampak zakon pa vzpostavlja pogoje za to. Ne, sploh ne. Zakon o delovnih razmerjih zgolj opogumlja delodajalce, da zaposlijo, vkolikor imajo, kako bi rekel, potrebo, pa hkrati ne vejo, ali bi... Ni dolgoročne... Ne vejo, ali... Ne, skratka, zakon o delovnih razmerjih, zakon upogumlja delodajalce k zaposlovanju, ne kreira pa delovnih mest. In to je bistveno, ko bomo mi vzpostavili pogoje, da bo gospodarstvo se ponovno zagnalo, potem bomo imeli nova delovna mesta in potem bo seveda tudi zakon o delovnih razmerjih stopil v večji meri do izraza. Če pa delovnega mesta ni, tudi zaposlitve ni, pa lahko imate kakršnekoli zakon. Ne? Sam še tole, ne? Ker nam bo tako ali tako časa zmanjkalo za vse, kar sva hotela povedati oziroma razpravljati. Ne? Ja, povejte mi še, kdaj bo potrebna nova pokojninska reforma, ker imamo izjemno negativne demografske trende. Ne? No, jaz mislim, da so te demografski trendi dosežek. Jaz sem vesel, da ljudi živimo dlje. Ne, to je dosežek civilizacije. Mi smo v 100 letih za eno generacijo živimo dlje in to je dobro. Se nisem mislil, da to ja, ne smejo ljudje živiti pač morali, ampak razmerje med delovno silo in upokojenci. Čist preprosto. Mi smo imeli doslej problem ta, da smo se poprečno upokojevali tam z 35 do 36 let delovne dobe. Sedaj smo za to reformo dosegli, da se bomo praktično pri 40-ih, skoraj brez izjem. Ne? Potem bomo pa morali začeti razmišljati tudi o dvigu, ampak jaz mislim, da je to še prezgodaj, da lahko komot počakamo leto ali dve ali tri, da se prvi učinki te pokojninske reforme pokažejo in na podlagi tega začeti diskusijo s socialnimi partnerji o morebitnem dvigu te letnice. Jaz sem tudi ne nazadnje zagovornik neke formule, kako bi se kar iz pričakovane življenjske dobe preračunala tudi neka delovna doba. Ne? Veste, če živimo dlje, bomo pač morali tudi delati dlje, ker jaz ne vem, kdo bo to razliko sicer nam plačal. Magister Vizjak, najlepša hvala za obisk, dobro letino 2013 vam želim, pa tudi dobro letino v funkciji zakonodajalca, bodi si prihodnega izvrševalca, kjerkoli, in da bo to padlo na plodna tla, prispevalo konstruktivni debati v tej državi, da bomo končno izplavali iz te krize in prenehali tudi v medijih govoriti zgolj o negativnih stvarih. Ne? Sicer pa hvala lepa za povabilo. Hvala. Hvala. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prišli smo do konca oddaje.
V prihodnjem tednu, kot sem že dejal, bomo torej na tem stolu gostili predstavnika koalicije Matevža Frangeža, sicer pa nocoj boste sami presvojali, seveda tudi na volitvah, sicer pa tudi tako, koliko je bilo politične dialektike in koliko pravih konstruktivnih ukrepov. Ja, politika je pač umetnost mogočega. Čim več umetnosti v vašem življenju, tudi tako, da dajete življenje dnem. Hvala za vašo pozornost, vidimo se prihodnji torek. Lahko noč.